Predstavitev vozila Škoda Octavia, letnik 2020, 108 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, odlično ohranjen, zadaj levo, blažilnik in vzmet v odličnem stanju, zadaj desno, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno, zaščitne ponjave na levi in desni so odlično ohranjene. Prav tako tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem stanju, spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač vozila odlično ohranjen. Spredaj desno, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2020, še 4 mm profila. Desni prak vozila je odlično ohranjen. Zadaj desno, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še 4 mm profila. Zadnji odbijač vozila je odlično ohranjen. Zadaj levo, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še 4 mm profila. Levi prak vozila je odlično ohranjen. Spredaj levo, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2020, še 4 mm profila.